Dobrodošli v novo epizodo Fit Akademije, sem Fit Max. Danes bomo govorili o pre-workoutih oziroma predvadbenih stimulantih. Kaj sploh so pre-workouti? To so sestavine oziroma mešanice sestavin, ki nam pomagajo pri boljši učinkovitosti naših treningov. Večinoma lahko izboljšajo koncentracijo mišic in pa pretok krvi v mišicah. Pre-workouti nas optimalno pripravijo na trening, kar potem prinese do tega, da je naša mišična rast in moč vedno boljša. Z njimi je izvajanje težkih počepov kar naenkrat dosti lažje. Pre-workouti so predvsem snovi, ki nam v bistvu izboljšajo vzdržljivost in nam dajo neko novo dozo energije, večinoma, ko smo utrujeni. Kofein, ki je ena izmed glavnih sestavin v kavi in pa čaju, je prisotna tudi v pre-workoutih. Na nekatere sestavine pre-workouta se lahko razvije toleranca, še posebej na kofein, zato je pomembno, da ne pretiravamo za količino. Gremo si pogledati različne vrste pre-workoutov. Poznamo enokomponentne pre-workoute in večkomponentne. Enokomponentni so v bistvu posamezne snovi, ki se uporabljajo za podporo učinkovitosti. Najpogostejši enokomponentni pre-workouti so na primer kofein, citrulin, arginin in pa taurin. Običajno so na voljo v obliki prahu, kapsul ali pa tablet. Večkomponentni pre-workouti pa so mešanice snovi, ki se med seboj združujejo in se tudi podpirajo v delovanju. Poleg tega vsebujejo tudi snovi, ki pomagajo pri absorpciji, eden izmed teh je tudi izvleček črnega popra. Takšne bolj kompleksne mešanice so večinoma v obliki praha. Potem pa poznamo tudi pre-workoute s stimulanci in pa brez stimulantov. Pre-workouti s stimulanti so v bistvu mešanice, ki vsebujejo kofein. Za kofein obstaja veliko študij, ki dokazujejo njihovo izboljševanje zmogljivosti. Poznamo pa tudi pre-workoute brez stimulantov, torej to so mešanice, ki ne vsebujejo kofeina ali kakršnihkoli drugih poživil. Pogosto pozitivno vplivajo na krvni obtok in pa v bistvu dostavo kisika do mišic. Tako kot tudi vsa ostala kakovostna prehranska dopolnila v EU, pre-workouti ne vsebujejo prepovedane snovi, tako da jih lahko uporabljajo tudi vrhunski športniki. Vendar morate biti pozorni na ameriške proizvajalce, katerih pre-workouti lahko vsebujejo nekatere snovi, ki so v Evropi prepovedane. Sedaj si bomo pogledali nekaj učinkovitih snovi, ki jih lahko najdemo v pre-workoutih. Kofein smo že omenili, tako da o njemu ne bomo preveč. L-citrulin oziroma citrulin marlat je v bistvu neka izboljšana črpalka krvnega obtoka. Podoben učinek imata tudi arginin in pa betain. Taurin pa sodeluje pri prenosu živčnih signalov. Holin in pa DMAE sta pomembna za kognitivne funkcije. Potem imamo tudi učinkovite snovi, ki pa jih je treba imati dlje časa, da popolnoma učinkujejo. Tukaj poznamo beta-alanin, ki pomaga pri izboljšanju moči pri intenzivnih treningih. Beta-alanin boste prepoznali, da je v vašem pre-workoutu, če boste v bistvu 10 minut potem, ko ga spijete, občutili kakšno mravljinčenje okoli glave ali pa celo po celem telesu. To je v bistvu povsem normalen pojav in absolutno ni škodljiv. Potem imamo kreatin, ki je pomemben za moč in pa rast mišic. Poznamo tudi rastlinske adaptogene za podporo športnih zmogljivosti. To so rožni koren, ginseng in pa naprimer ashwagandha. Zdaj pa si gremo pogledati malo več o tem, kako pre-workouti delujejo. Stimulirajo centralni živčni sistem in tako izboljšujejo naše treninge, pripomore k boljšemu krvnemu obtoku v telesu, izboljšuje koncentracijo in pa viša navdušenost nad treningom. Izboljšuje splošne telesne zmogljivosti in pa zmanjšuje utrujenost. Nenazadnje spodbuja izgorevanje maščobnih kislin. Katere pa so glavne prednosti uporabe pre-workouta? Dobro nas pripravi na trening, izboljša našo koncentracijo in pa tudi naš performance med samim treningom. Trening se bo z uporabo pre-workouta zdel manj zahteven in prav tako nam lahko pomaga pri naši presnovi. Seveda ima tudi pre-workout svojo slabost, torej lahko razvijamo toleranco na razne sestavine in če ga jemljamo preveč, nam bo skozi nekaj časa učinek zelo, zelo manjši kot pa na začetku. Za koga pa se priporoča, da lahko jemlje pre-workout? Lahko ga uporabljajo skoraj vsi specializirani športniki, torej športniki, ki se ukvarjajo s treningi za močjo, za vzdržljivost, ekipni športniki, športniki v berilnih veščinah in pa športniki, ki imajo športe z loparjem. Seveda pa lahko pre-workout uporablja tudi kakršenkoli rekreativni športnik, ki bi rad izboljšal svoj trening. Kako in pa kdaj se uporablja pravilno pre-workout?
Pre-workout s stimulansi je idealno uporabljati zjutraj ali pa bolj zgodaj dopoldan, zato ker vsebuje kofein in če ga spijemo prepozno, lahko to negativno vpliva na naš spanec. Pomembno je upoštevati navodila na embalaži, kar večinoma piše, da ga zaužijemo 30 do 60 minut pred treningom. Tiste brez stimulantov pa je idealno uporabljati pozneje popoldan ali pa zvečer. Tudi te lahko uporabljamo kot tiste z stimulansi približno 30 do 60 minut pred treningom. Osebno vsak dan uporabljam Thorstin Free, torej pre-workout brez stimulantov, ker mi je najljubše trenirati bolj popoldan in je potem to popolna rešitev zame. To je to za to epizodo Fit Akademije. Upam, da vam je današnja vsebina glede pre-workoutu prišla prav. Če vam je prišla prav, spustite like na tem videu, v komentarje napišite vaše mnenje in pa kateri pre-workout vi uporabljate. Ne pozabi se naročiti na naš YouTube channel. To je to in se vidimo naslednjič.